Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 120 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik se v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik se odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Začita podvozja na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen. Ima le nekaj manjših pikic od kamenčkov, nič hujšega. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila.